Živjo, moje ime je Lea in za vas imam Infodromove novice dneva. Odgovarjamo na vaša vprašanja. So vdori zemlje mogoči tudi v Sloveniji? Črpanje nafte je močno onesnažilo Peru. Ogrožena so življenja ljudi, rastlin in živali. Kuhna pa to. Osnovnošolci tekmujejo v kuhanju jedi po receptih naših babic. Oddajo začenjamo z vašim vprašanjem. 12-letna Nuša nam je pisala: slišala sem, da so se v Ameriki ugreznila tla in je človek padel v luknjo. Ali se kaj podobnega lahko zgodi tudi v Sloveniji? No, vaše vprašanje je naš ukaz, zato je Jan zadevo takoj raziskal. Ugrez na igrišču za golf na Floridi, na ulici ob robu hiše v Gvatemali, na križišču ceste v Mehiki in na avtocesti v Teksasu. Da bi raziskal misterij ugrezov, sem se odpravil na Inštitut za raziskovanje krasa. Gre za pojav, ki nastaja tam, kjer imamo nad kraškimi kamninami, kot so na primer apnenca ali sadra, debelejšo plast nevezane kamnine, kot je na primer pesek ali glina. Kadar dežuje, voda skozi zemljo pronica do apnenca, ki se topi in pod plastjo zemlje nastane podzemni prostor. Plast zemlje ostane ves čas nespremenjena, vse dokler se podzemni prostor ne širi in se na koncu pod težo plasti zemlje sesuje. Nastane ugrez, ki je lahko velik od enega pa vse do 100 metrov in prav toliko lahko meri v globino. Torej pri nas, seveda kljub temu, da je kras, pogoji največkrat niso taki za nastanek teh velikih ugrezov, kot na primer na Floridi. Raziskave so pokazale, da pojav ugrezov ni nekaj novega, čeprav se o njih zadnje čase veliko poroča. Gre za naraven proces, ki že od nekdaj nastaja v naravi. Na nek način je tudi večja medijska pozornost namenjena temu. V Sloveniji se torej ni treba bati, da bi zgrmeli v ugrez, večja je verjetnost, da pri nepozorni hoji zgrešite stopnico. Previdno na poti torej in brez skrbi pred vdori zemlje. Če tudi vas muči kakšno vprašanje, pa nam ga pošljite na infodrom@rtvslo.si in poiskali bomo odgovor. Selimo se v Peru, državo v Južni Ameriki, kjer živi več kot 30 milijonov ljudi in kjer teče druga največja reka na svetu, Amazonka. Peru je na seznamu najbolj onesnaženih držav na zemlji. Tamkajšnja vlada je razglasila okoljsko izredno stanje, rdeči alarm. Onesnaženost z nafto namreč ogroža življenje in zdravje ljudi. Na severu Peruja v pokrajini Loreto je območje deževnega gozda, po katerem teče Amazonka. To je dom številnih rastlinskih in živalskih vrst ter domorodnih ljudstev, območje pa je tudi zelo bogato z nafto. Naftna podjetja jo že več kot 40 let črpajo z neprimernimi zastarelimi naftovodi, pri tem pa ne varujejo okolja. Pokrajina Loreto je tako zelo onesnažena s svincem, kromom, z barjem in nafto, da je perujska vlada razglasila rdeči okoljski alarm. Onesnaženi sta zemlja in pitna voda. Ogroženo je zdravje prebivalcev, ki se preživljajo z lovom in nabiralništvom. Estamos preocupados para nuestros gentes, a nuestros niños, para uno mismo, a consumir, de dónde consumir. No hay pescado, pero es contaminado. Hay carne, pero es contaminado. Hay agua quebrada, pero son contaminadas. Ogroženo pa ni le zdravje, ampak tudi kultura domorodnih ljudstev, ki že tisočletja živijo v sožitju z amazonskim deževnim gozdom. Razlita nafta poleg ljudi ogroža tudi živali in rastline. Y aquí está una de las cosas que está removiendo la empresa. Mira. Mira. Ljudje so se več let pritoževali perujski vladi, zdaj jim je z razglasitvijo rdečega alarma končno prisluhnila. Podjetje Plus Petrol, ki je največji proizvajalec nafte na tem območju, mora do konca junija očistiti okolje in plačati 8,5 milijona evrov kazni. Danes je veliki četrtek, čas, ko se verniki spominjajo Jezusove zadnje večerje z 12 apostoli. Katoliški duhovniki bodo obnovili duhovniške zaobljube, za večerne maše pa je značilen obred umivanja nog. Izvedel ga bo tudi papež Frančišek, ki bo umil noge 12 zapornikom v mladinskem zaporu.
Krudovi prispeli v slovenske kinematografe. Animirana pustolovščina v 3D tehniki predstavlja zgodbo o prvi družini na svetu. Krudovi nikoli ne zapustijo domače votline, kar zelo moti radovedno hčerko Ib. Ko so si prisiljeni poiskati nov dom, je pot polna nevarnosti in zabave. Jaz sicer dobro kuham, a na polnjeno papriko grem najraje k moji Omi, ki jo zna pripraviti na prav poseben način. Recepti naših babic skrivajo veliko bogastvo znanja in veščin. Da se bodo ohranili, skrbi tudi 97 skupin osnovnošolcev iz različnih slovenskih regij, ki tekmujejo v kuhanju pristnih slovenskih jedi. Kaj kuhajo v Podravju, je preverila naša Tina. 5 ekip, vsaki po 4 kuharji, je že pripravljenih na 1,5 ure kuhanja jedi značilnih za podravsko regijo. Tekma se je začela. Jedilniki so pestri, pripraviti morajo ribjo in močnato jed ter kanapeje. Danes smo pripravili testenine, po receptu naših babic, pripravili bomo sami. Otroci radi jemo hitre jedine, pa si ne moreš predstavljati, da ribo lahko odsvraš, ker tako. Riba na potepu po zelenjavnem vrtu, pisane žogice, pingvinčki. Vsak bo prepričal po svoje, a vse so navdihnili recepti njihovih mam in babic. Prepričali jih bomo s tem, da smo s štajerskega konca in pripravljamo čim bolj domače jedi. Z dekoracijo in z krompirovimi spojki. Pozorni smo bili na čistočo, avtohtonost, red, iznajdljivost in tudi dekoracija. A kuhanje ni le tekmovanje, je tudi dobra popotnica za življenje. Ja, dostikrat ati pa mama ni doma, pa moram sama kuhati kosilo, moram biti odgovorna tudi za to. Vred je, da življenje znaš kuhati. Po 1,5 ure so takole stopili pred komisijo in predstavili svoje jedi. Zakaj ste pa ajdovo kašo zbrali? Ker je pač znana slovenska jed, pa raste tudi v bližini naše šole. Kakor slišim, so komentarji kar strogi, a vseeno vidim, da zadovoljno praznijo krožnike. Odločitev je bila težka, a vendarle so izbrali zmagovalce. Veseli kuharji, haloški smuč in hrustljavi tomerli. Ti bodo kuhali tudi v polfinalu. Pred nami je deževna noč. Že zvečer bo začelo deževati na zahodu Slovenije, nato pa se bodo padavine razširile nad vso državo. Na severozahodu lahko pade tudi kakšna snežinka. Zjutraj bo okoli 0 pa do 4 stopinje. Čez dan bodo padavine oslabele, od 4 do 8 stopinj bo na Primorskem do 11 stopinj Celzija. Poslavljamo se s fotografijo Winter Sun Roka Ljubiča z ljubljanske osnovne šole Vide Pregarc, ki je uspela na mednarodnem fotonatečaju in bo razstavljena v Nemčiji. Več fotografij nadarjenih učencev najdete na naši spletni strani. Ne pozabite tudi na Facebook in Twitter. Svežo izdajo Infodroma pa vas bo jutri ob 18. čakal Jan. Adijo!